Zdaj ne vem, a če imeti pas ali ne. Ker če imam pas, pa mi to majčko dvigne malo gor. A, če ste se kdaj spraševali, kako pri meni nastaja fotka, kadar sem tako na potovanju, tukaj je kavček in jaz ta kavček pol napilam z oblačili, ker jih bom tist dan nosila oziroma se z njimi slikala in pa se evo tako na lokacijah skrivam pa preoblačam. Zdaj pa evo, bel polovrček, tele hlače pa teli božanski škorpe. Lepotica, lepotica, dela, dela. Moj telefon, kje pa si? Kako sem pa zdaj dala telefon? A ja, na tla. Vruča. Draga moja lepotice, dober večer in dobrodošle v novem videu, kjer bom danes odgovarjala na vaše vprašanja v povezavi z Pariza, sem skoraj rekla Egipta. Sem jaz v fokusu, sem, ker pri tele kameri, če preveč miga, me pol vrže ven, tako da štima. Ja, tekom Pariza, zelo podobno kot v Egiptu, ste mi postavili zelo veliko vprašanj, kje sem bivala, koliko je kaj stal, kje sva kaj bila. Tako da sem vam na Instagramu včeraj dala tale box in ste mi pridno zapisali vprašanja. Veliko se jih je nabral, sam da se spovežem na Wi-Fi, tako da bom šla danes kar lepo po vrsti in odgovarjala na vse, da bote res vedele, ker se mi zdi, da saj jaz sem taka, da evo vam pokažem vsa vprašanja, takole. Jaz recimo, če kam grem, zelo rada gledam kakšne take videe ali vloge, da se informiram v državi, v katero bom šla. Skoraj bom jaz danes vse zajela, kar vem in znam, ampak še preden gremo na tale video, bi se rada iz srca zahvalila za odziv na novo jesensko lepotico. Res, toliko sem vesela in toliko sem srečna, da ta svoj trud in ustvarjalnost, ki dam v en produkt, da toliko lepo to sprejmete, da na koncu pač noste to majčko, se v njej dobro počute, tako da res, res, res hvala. Je pa še ena novost ta, ker so darilca tako hitro pošla, da od danes naprej, ker je tale video ta trenutek objavljen, en teden te častim poštnino, kar pomeni, da je poštnina za ston. Je pa, kot sem že povedala, pa še enkrat bom na voljo v vseh velikostih, tako da praktično karkoli imaš, ti zdaj, kaj gledaš, malj pa je številka, tako da skoč na www.evinalepotinica.si, potem to zbera za vihek trgovina, zberaš jesenske lepotice in naročiš tole prečudovito majčko, v kateri jaz spim, jem, skoraj da zadoširam. Tako da ja, evo, zdaj, ko sem se zahvalila, res, brez vas ne bi bilo mene in jaz vam nikoli ne bom znala povedati, koliko mi to pomeni, nikoli mi ne bo samoumevno, nikoli mi ne boste ve samoumevne, tako da hvala. Evo, zdaj pa skočimo na moje odgovore, na vaše vprašanja iz Pariza. Pa začnimo, evo, ogromno vprašanj se je nabral, tako da v bistvu ne vem, kje bi začela. Mogoče pa kar pri prvem, to pa je bil od malce in sicer, kakšne so se ti zdele cene v Parizu. Ja, zdaj tako, Pariz je res drag, a ne? Jaz sem to že malo vedela, ker v Parizu sem enkrat že bila, takrat sem se v Pariz zaljubila, ampak takrat sta bolj oče pa mami vse financirala, ker sem bila še dokaj mlada, 10 let nazaj. A zdaj sem šla pa torej sama na svojo odgovornost in seveda malo bolj spremljaš cene. Tako da jaz bi rekla recimo, evo McDonald's, se mi zdi, da je en tak primer, kar lahko mogoče realno ocen ali pa mogoče po kavici. Torej pri nas za dva menija, recimo ta velik pomfri, ta velika pijača, daš nekje 10 evrov, mogoče kakšen evro manj. Tukaj sva dala za dva torej menija, 18 evrov, skoraj 19 evrov, kar pomeni 9 evrov več, pa to je fast food, ne, to pač ni kvalitetna hrana. Tako da ja, McDonald's 9 evrov več. Kavica, zelo, zelo pomembno, kje jo piješ, če jo piješ čistom, kje je blizu teh znamenitosti, Ajlo stol, pa ta slavolok, zmage. Potem tam je kava res ful draga, tako da mogoče ti priporočam bolj škokor, da se usedeš, da vzameš coffee to go, ker je takoj 2-3 evra cenejš. Recimo primer Starbucks kavica, ki sva midva pila, je bila 4 evre, kar pomeni, da za dva kapučino ta dala 8 evrov, kar je tako veliko, prvno se dva kapučino nekaj 4 evre. Tako da se mi zdi vse nekak enkrat draži, Pariz je drag, to je treba vzeti v zakup, tako da definitivno dej malo več denarja na stran, da boš si lahko prvošla, da boš lahko dobro pojedla kaj in seveda malo vsem začutila to pariško kulturo. Naslednje vprašanje od Janje je bilo, si bila na Eifflovem stolpu. Zdaj tako, tokrat na Eifflov stolp nisva šla, zato ker je bila res nora, nora gužva. To je tako, če želiš, da ne čakaš v gužvi, ti priporočam, da si tam vsaj uro ali pa dve pred odprtjem vseh znamenitosti, če ne se res čaka, kar je škoda, sploh če greš za par dni, se ti zdi
dobesedno vsaka minuta dragocena, da bi potem porabila pač ta čas, da stojiš tam v neki gužvi, ti je škoda. Tako da midva nisem šla, sem bila res nekako polno zaposlena z drugimi stvarmi, sem pa že bila na vrhu Eiffelovega stolpa, to je bilo 10 ali nekje 8 let nazaj in se spomnim, da je res prečudovit razgled, čeprav moje mnenje je zdaj, itak, da enkrat v življenju greš na Eiffelov stolp, če si že v Parizu. Je pa tako, da to stane tam nekje 25 evrov po osebi, čeprav študentje imajo še celo neke ugodnosti, to se je fajn pozanimati. In se mi zdi, da imajo tudi kakšne take restauracije, ki so res zelo pač na visokem in za ta denar še kaj dobrega poješ, popiješ tam pa praktično, vidiš ta razgled in je to to. Sej pač je definitivno vredno, ampak če si enkrat že to videl, se mi ne zdi spet logično, da bi pa šla še enkrat pogledat, tako da tokrat nisva šla. Uno zanima, kako velik je Eiffelov stolp. Podatka ne vem, lahko pa pogooglamo, ampak tako ne, če ti povem samo neka taka izkušnja, ko vidiš to zadevo v živo, to je ogromno. To tako, jaz, ko sem zagledala Eiffelov stolp, si rečeš, ali pa tako pač potem začneš malo razmišljati, koliko škoda, da takih mogočnih stavb ne delajo več. Mislim, delajo, ampak v večini ne. Upam, da veste, kaj mislim. Tako da to je res ogromno, to tako gledaš gor in se ne konča. Še posebej lepo je zvečer, po 8 uri na vsako polno uro, se Eiffelov stolp najprej prižge v luči. Vsako polno uro, mislim, da do polnoči pa Eiffelov stolp začne utripati. Eiffel utripa. Tako prav take, kot neke bleščice se vidijo, to je pa res tako čarobno, to je pa res tako mogočno. Tako da, dejte biti, če ste v Parizu, nekje na vidiku Eiffelovega stolpa v polni uri, ker to je za videti. Evo, zdaj pa še googlam, kako visok je Eiffelov stolp. Se bomo nekaj novega naučile. 300 metrov. Ok, gremo naprej, naslednje vprašanje, oziroma tega le sem dobila, mislim, da zdaj le pred kratkim od Barbare. Čau, Barbara. In sicer, če bi živela v Parizu. Zdaj tako je, recimo za Egipt, ki ste me spraševali, če bi ste še kdaj vrnile, sem rekla, da ne. Da, sicer je lepo zavideti, je zelo lepo videti to zgodovino, začutiti malo te kulture, vrnila pa se več ne bi, mi je bilo enkrat dovolj. Medtem, ko Pariz me je pa totalno prevzel, imam občutek, da v Parizu bi jaz res lahko živela. Enostavno odgovarja mi, kot veste, jaz obožujem modo in Parižanke so tako lepo zrihtane. Poleg tega neskončno velik shopping centrov, trgovin, te baretke, škornji, pač res se vidim v tem, res se začutim v tem. Tudi eno vprašanje kasneje je bilo nekaj o Londonu, kaj mi je bilo bolj všeč, pa mogoče, da še to odgovorim. Se mi zdi, da Londončani, London mi je bil tudi lep in mi se tudi takoj vrnila, ampak oni tako zelo, mogoče sem jaz narobe začutila, pa da me ne bo kdo prijel za besedo, to je res samo moja izkušnja, ampak da Londončani tako zelo hitijo, a ne, da si ne vzemejo nekega časa za kofetkanje, medtem ko v Parizu pa prav začutiš, kako oni uživajo, kako poslušajo glasbo. Kako se družijo ob vinu, ob neki penini, tako da ja, viden se v Parizu, bil mi je neskončno všeč, jutri bi se vrnila, če bi lahko, tako da ja, moj odgovor je ja. Predvsej vprašanje je bilo, kako je stal izlet, kje sva spala, kako je stal najin hotel, kje sva sploh bivala, tako da mogoče bom jaz zdaj to vse skupaj združila v en odgovor, v en objavo se ga da reč in na vse odgovorila. Torej, najine letalske karte so bile 190 evrov, se mi zdi, da sama letalska karta tam nekje 70 evrov po osebi, s tem, da sva potem še dokupila samo prtljago, enkrat za 20 kil, v obe smeri seveda, pa tudi še neko prtljago za 10 kil, tako da na koncu to prišlo okrog 190 evrov, kar je kar precej, to pa zato, ker sem jaz imela točno izbran datum, da bi rada šla, kar je pri letenju, glasa mi zmanjkuje, kar je pri letenju najslabš, torej, če imaš ti točno začrtan datum, kdaj hočeš iti, bo seveda karta
Lahko smo imeli srečo, lahko nesrečo, midva sva prišla oziroma padla gdje tako nekje v mest, torej 190 evrov sva dala, kar spet ni ne vem kaj. Definitivno povem, da so bile že noro ugodne akcije, tako da ja, to je bilo kar se tiče letenja, s tem, da sva šla torej iz Benetk. Če bi šla iz Ljubljane, bi bilo to dokaj ugodno, glede na to, da sva torej še mogla prijeti do tja, je bilo tako, kot sem rekla, neka srednja cena. Da pa sem sploh prišla do Benetk, sva šla z avtobusom, torej sva rekla, ne bova hodila s svojim avtom, pa se moraš obadati še s parkiriščem, kje pustiti sploh avto za teh neke dni. Torej sva rekla, da greva na avtobus, ki je štartu ob 5 iz Dolgega mosta. Zdaj pa da jaz povem še kar eno tako zgodbo vsem skupaj, ker evo nas je me vprašala pa tudi, kako je bilo. Bom združila malo ti dva odgovora o ceni pa kako je bilo. Zdaj, meni je bil Pariz sicer zelo lep, romantičen, ampak hkrati mi je bilo tok naporno, da vam razložim, kako je v bistvu vse skupaj sploh bilo. Torej, mi dva sva imela avtobus iz Dolgega mosta ob 5 zjutraj, kar pomeni, da sva vstala ob 4, se oblekla, šla do Dolgega mosta in smo štartali do Benetk, kjer sem bila okrog 8:30, pa vmes sva mogla še enkrat presedati z avtobusi in na letališče sva prišla ob 8:30, let pa sva imela ob 11:30, tako da sva bila v bistvu 2 uri pa pol prej tukaj, že mal potegneš takrat, kot če bi šla z avtom, bi lahko štartala oziroma ostala 1 uro kasnej, tukaj sva bila vezana na čas, tako da ob 8:30 sva prišla, ampak ni bilo panike, tako sva spila kavico, malo se pogovarjaš, pa mine, a ne? Torej, let je bil potem 10:50, dokler smo se vsi ukrcalo letalo in nekje 10:50 oziroma ob 12:00 je letalo vzletelo in v Parizu si pa zelo hitro, tako 1:30, tako da ob 1:30 sva bila že v Parizu, s tem, da valjda sva pristala na letališče in raboš potem še približno 1:30 oziroma, če smo čisto natančna, 1:15, da prideš do centra Pariza, kar nam je tukaj najprej udaral po žepu, recimo temu, tako je sama avtobusna vstopnica, torej na osebo, da ti priješ iz letališča do Pariza, centra Pariza, kjer so potem tudi vsi te metroji, zato ker tik ob najnem letališču, bom tukaj dala ime, ker se nočem lom z imenom, torej ni metroja in moraš iti z avtobusom in cena po osebi, karta po osebi je 17 evrov, kar se mi je zdel zelo drago, za dve osebi skoraj 35 evrov, pa še potem v drugo smer, tako da 70 evrov sploh, da prideš iz letališča do torej centra Pariza, tako da se res splača dvakrat pogledati, kam tvoj letalo pristane, iz kje sploh greš, ker potem, če zračunaš te poti najprej do Benetk, potem iz letališča do centra Pariza, tako ne, je vprašanja, je tvoja karta še tako pocen, ker sta še 2 letališča v Parizu, če se ne motam, skupi 3, ki pa imajo direktno povezavo do metro, ki pa so bistveno cenej, tako da upam, da še sledite ful enih informacij. Tako da ja, torej 70 evrov samo za te avtobusne karte. Kje sem ostala? Ja, no in potem, ko sva mi dva torej pristala na letališču, sva šla najprej na avtobus, se pelala še 1:15, potem sva šla na metro, tam kupila karte in končno prišla v hotel, se pravi okrog 4-5, kar pomeni, da sva bila budna že 12 ur, s tem, da rane je bil buden 12 ur, jaz sem celo noč montirala video in dejansko nisem nad spala, ker če se spomnite tega videa, pakiram za Pariz, sem na vsak način hotla, da se v petek objavil, ki se tudi potem je objavil in sem imela potem 1004, kada sva že šla sredo, en dan prej, torej toliko velik dela, da sem začela montirati čele ob 10 zjutraj, tako ob 4 zjutraj glih naložila na YouTube in potem nastavila datum. Jaz sem bila toliko utrujena, najbolj mi je bilo hecen, srečala sem eno izmed vas, zdaj le sem pozabila, kako je bilo punci, mi je ful prijazna, ampak tako, če predstavljate, ko si buden 48 ur, ko zombi na avtobusu, itak da ne mora spati, pa mi je bilo mi še slabo palulati in pol pač tem prepozna, ampak zelo prijazna punca sva se, tako lepo smo pol klepetali, pa še skupaj ugotavljali, kam moramo iti, ampak vse je mogoče malo slaba stran tvoje službe, ko si najbolj zgoden, ko si najbolj zaspan, ko si najbolj tečen, pol enega srečaš. Ampak smo preživeli. Spala sva v hotelu B&B, v bistvu to je tako zelo luškan, tako neravno družinski hotel, tako zelo domačno, zelo lepo, čisto urejen, 3 zvezdice na noč, 80 evrov. Zdaj nam idva itak nisva gledala nekega ful razkoša, čeprav 80 evrov je meni neka čista kakul cena, tako da definitivno ni bil nek luksus, ni mu pa nič manjkal, brisače so bile čiste, po tleh je bilo vse čisto, vse so res
vedno menjali in pospravljali, kar ni tako samoumevno, ne, sem se v Egiptu naučila. Tako da sem šla potem najprej spat za 2 ure, po 2 urah sem mislila, da sem se še bolj zbunjena zbudila, ampak sem rekla, nič, v Parizu sva, greva malo okol. Pa sva šla dejansko do centra, ampak sem ni danes, sem rekla, je rane, greva midva nazaj spat. No, pa sva se naspala in naslednji dan sva začela raziskovati. Tako da potegnem črto, upam, da ne jamem preveč, ampak tako je bilo. Kdo po 48 urah ne bi bil zaspan. Tako da ja, bolj naslednji dan pa itak snemanje, slikanje, delanje vloga. Jaz sem sicer uživala, ampak seveda vse nekako ima dobre in pozitivne strani. Jaz sem bila kar precej utrujena. Tako da potem sem malo nadoknadila spanjem, čeprav ne dosti, ker pa je bilo treba še video zmontirati. Ampak ja, tako da malo veste, da Eva tudi kdaj stisne, ne jamra in naredi, da je pol lep vlog. Kaj še, zelo ti paše tale pariški stil, mi je napisala Zala. O, ful hvala, dejansko se ful najde v tem pariškem stilu, te baretke, ta malo te črte, krogi, tako da ja, jaz bi lahko živela v Parizu. Ena punca pač še napisala, omeni me, kaj ti je bilo najbolj všeč in zakaj ni bilo video spota. Ena punca pač, evo lepo pozdravljena, zakaj ni bilo video spota. Ja, vse teh vprašanj je bilo zelo veliko, pa mogoče sem vam dolžna tudi eno tako pojasnilo, ker vse nekak ste pričakovale. Mogoče gli zato, ker ste vse pričakvali, da zdaj pa bom nadaljevala s to neko jesensko pesmijo. Namerno nisem hotela tega, jaz pa zelo rada, tako kot ste videli, malo presenetam, da kar udaram z nečem novim, kar ne pričakujete. Da nekako je to neko, kako bi rekla, neko pričakovanje, da je drugač, da se ne navate, da vam ponudam novo vsebino, tako da zato nisem tokrat hotela zbrati pesmi. Neža me je vprašala, a si bila na odbojkarski tekmi. Ej, kjero pa na ključe, da grem jaz v Pariz in par dni potem finale v Parizu. Tako da ne, dejansko, ko je bilo finale v Parizu, sem jaz samo objavila video, prišla pa sem iz Pariza par dni prej, mislim, da 3 ali 4 dni prej. Bi pa definitivno šla, če bi še ostala, ful škoda, tako da sem imela prav nekak srečo v nesreči. Gremo naprej, Maja je napisala, odkot ideja za jesensko lepotico, najboljša slovenska youtuberka. Draga Majči, ful hvala. Sam brand lepotica sem jaz poimenovala tako, ker sem vas dejansko tako skozi klicala, ker ste moje lepotice in ker je za me čist iskreno lepa, čist vsaka ženska. Lepota se, dobro se tudi mer navzven, ampak prava lepota za me tukaj v duši in jaz v to verjamem, v to, da dobro delaš, da htim, da pač strmiš k dobremu, da dajaš dobre stvari, pozitivne stvari in od tukaj ta prava lepota, ženska lepota, tista lepota, ki konc koncev tudi največ šteje, a ne? In v bistvu sama ideja za to majčko, pa jaz sem že, ko sem dala pomladno ven, sem vedela, da bo pomladni sledila poletna, poletni jesenska, saj pač želela sem si to. Sem si pa želela, da bi bila ta lepotica tudi vsak letni čas malo drugače, ne, okrašena, opremljena. In v bistvu to se je zgodil čisto tako. V moji glavi sem pol to predstavila svojo oblikovalki in to so potem mi dve skupaj razvile, kako bo stala, kakšna bo frizurca, kakšen bo dizajn, tako da jaz sem ji v bistvu nekako dala svoje ideje, ona je pa to pridno potem vse realizirala. In preden nastane ena lepotica, mi dve tako brez pretiravanja narediva 50 ali pa 100 verzij, a bi bil tukaj ta čopak, a bi bil tukaj na mes listja kaj druzga, a bi bila ta baretka pobarvana, a ne ve, tako da, ko damo teh 100 verzij mim, jaz berem tisto popolno, prespim, dan, dva, spet pogledam, jo gledam, gledam in če jo začutam, rečem, to je to, to v bistvu jaz kar vem, vem, a je popolno, a je treba še kaj pripraviti in popraviti in pa gre v bistvu zadeva v tisk. Tako da, se mi zdi, da tale jesenska ste jo kar začutile, tudi se mi zdi, da imate jesen zelo rade, da zelo rade noste te tople jesenske barve, kar v bistvu pripisujem temu, da so take zemljske, ne, in ljudje smo itak nekako otrok narave, mogoče kaj s tem povezan. Nekako vse v moji glavi nastaja ideje, tako da pol skušam to realizirati in res sem vesela, da je zdaj nastala že ena taka skupnost, tale naša lepotilnica, da nekako delimo te podobne interese, podobne ideje in da v bistvu je meni všeč, kar vi meni date vso to energijo, podporo, tudi jaz se od vas marsikaj učim in na drugi strani, da potem tudi vi sprejmete to v bistvu, evo, kaj jaz ustvarjam za vas. Tako da, ja še enkrat ne spomnim, brezplačna poštnina, en teden, če bi evo, kjera želela še imeti tole popolno jesensko lepotico. Evo, s tem pa lahko v bistvu zaključimo. O, uč me srbi.
oziroma Vika, kam si še želiš? Ja, evo, super vprašanje za konc. Definitivno želj je velik. Si želim zelo v New York ali pa v bistvu kamarkoli, tako kaj sem na moji novi spletni strani zapisala, to meni zaviha ko meni, kamarkoli je v bistvu turkizna voda ali pa mjuka. S tem, da moja tista želja, ki pa po moje, da se bo prva realizirala, pa je Tajska. V bistvu tako mene kot Raleta zelo vleče tja, tako da po moje, da Tajska. Ne verjamem, da letos, bolj po moje drug let, če bo šlo vse po planu, no, definitivno pa je nekak zdaj prioriteta se preseliti. Iščeva neko stanovanje lučno v Ljubljani, tako da če kdo ve, I'm here. Tako da, ja, delava na tem, tako da upam, da se kaj lepega najde drug let pa, če bo šlo vse po planu Tajska, ampak jaz v bistvu tako zelo nerada planiram stvari, ker se mi zdi, da se najlepše stvari zgodijo spontano, nepričakovano, tudi v bistvu pri letalskih kartah nikoli ne veš, lahko si nekaj začrtaš, kam bi rad šel, pa pol ni neke take cool cene, ki bi se ti pa splačala, ne, ker valjda je vsakmu v interesu, saj zdi se mi, pride čim cenej skupaj. Tako da ja, evo malo še v mojih načrtih za naprej. Če te karkoli zanima, mi lahko zapišeš spodaj v komentar svoje vprašanje. Pa dajte mi zapisati tudi, česa bi si želele gledati več na mojem kanalu. Torej, karkoli, kakršnikoli predlogi, zdaj bom nekaj časa torej v Sloveniji, tako da dajte zapisati, kaj bi rade videle. Ne se pozabiti naročiti na moj kanal, še malo pa nas bo 15.000, tako da stisnem ta rdeč kvadratek, naroči se. Pa naj te povabim tudi na moj Instagram profil, Emina Lepotilnica, to je moje nekako to uporabniško ime, tako da tam skozi objavljam tudi storije, slikce, tako da tam bomo res, pa mene moče so lase za ušesi, tako da tam bomo res skozi povezane. Tako da hvala za ogled, hvala za tvoj čas, upam, da si izvedla kaj novega, kaj zanimivega, če te pa še karkoli zanima, pa se ve spodaj v komentar. Rada vas imam in čau lepotice!